Dobar večer, lep pozdrav še v imenu transfuzijske strokovne službe, ki upravlja odvzeme krvi. Zahvaljujemo se krvodajalcem in krvodajalkam in tudi drugim darovalcem, ki omogočajo bolnikom, da njihovo življenje teče dalje. To so lepi trenutki, kajti krvodajalci, te ljudje, ki imajo dobro srce, omogočijo, da tudi strokovna služba lahko upravlja svoje delo. Omogočajo, da je kri in preskrba s krvjo v Sloveniji nemotena, da je kri varna in da nihče v Sloveniji vse do sedaj ni ostal brez te prepotrebne tekočine. Hvala, ker darujete in hvala, ker z vami življenje teče dalje.